Pendra. To je Pika Polonica. In to je Bogomolka. Poskusimo nekaj magije. The Insecto. Ne, prijatelji, danes ne deluje. Oh, ne! Kje so vsi moji hrošči? So izginili. Je v dnevni sobi, prijatelji. Ah, to je velik mokar. Wow, to je ogromna bogomolka. To je močerad. Lahko se zvijajo v kroglo, zato jih ljudje imenujejo rolipoli. Čeprav jih imenujemo hrošči, so dejansko raki, kot so rakovice, kozice in jastogi. Potrebujem svojo palico. Spremenimo tega hrošča v igračo. Potreboval bom to. Dobim te, poredneš? Ojoj. O moj bog, to je pajek. Ta pajek je videti kot črna vdova. Kaj menite, prijatelji? So sramežljivi, neagresivni, ugriznili bodo le, če jih vznemirimo. Izdelujejo razmršene, a močne mreže blizu v temi. Imajo slab vid. Ker ne vidijo dobro, uporabljajo svojo mrežo za zaznavanje vibracij. Čas je, da se vrneš, pajek. Ali je to ogromna čebela? To je čebela. Čebele so super opraševalke. Čebele pomagajo rastlinam rasti s prenašanjem cvetnega prahu z rože na rožo. Brez njih ne bi imeli veliko sadja ali zelenjave. Čebele se pogovarjajo s plesom, izvajajo poseben ples, da drugim čebelam povedo, kje najdejo cvetje. Ah, napad čebel. Ne ugrizni me. Naredimo vabo za čebele. Videla bo satovje in pustila med, ki ga je zbrala. Čebele izdelujejo med iz cvetnega nektarja in ga hranijo v svojih satovjih kot hrano. Dobim te, mali brenčič. Jeva, bi mi pomagala najti vse moje hrošče in jih spremeniti nazaj v igrače? Ne reci več, Stefi. Sem zraven. Ojoj. To je bogomolka. Pogosto ostanejo popolnoma pri miru, potrpežljivo čakajo na popoln trenutek za napad. Bogomolka je spreten plenilec, ki lahko ujame muhe, čričke in celo majhne kuščarje. Imajo velike oči in lahko obrnejo glavo skoraj za 180 stopinj, da zaznajo plen. Zdaj ne boš pobegnila. Fantje, ali tudi vi slišite ta zvok? To je Pika Polonica. Pika Polonice so enostavne za prepoznavo zaradi njihovega rdečega telesa in črnih pik. Toda nekatere Pika Polonice so lahko oranžne, rumene, črne ali celo rožnate. Prav tako varujejo vrtove in rastline z uživanjem škodljivcev. Juhu, ujela sem te. To je jelenak. Z uživanjem mrtvega lesa pomagajo reciklirati hranilne snovi nazaj v zemljo. Samci jelenakov imajo ogromne čeljusti, ki izgledajo kot jeleni rogovi. Zato jih imenujejo jelenaki. Pojdite z mano, gospod, hrošč. Kaj je to? Oh, to je vešča. Ali ste vedeli, da je več specialistov za vešče kot metulje? Več kot 160 tisočih vrst. Zanimiv podatek. Vešče same ne jedo blaga.
Njihove ličinke so tiste, ki uživajo naravna vlakna. Ojoj. Nisi me mogel dobiti. Gremo. To je skolopendra. Običajno imajo 30 do 100 nog, odvisno od njihove velikosti. Skolopendre so res hitre in tudi rade se skrivajo. Dobil sem te, mali hrošček. Gremo. To je ščurek. Lahko živijo več kot teden dni brez glave, ker dihajo skozi telo. Prav tako so ščurki eni najhitrejših insektov. Ojoj. Bog. Ali ste vedeli, da ščurki živijo povsod po svetu, razen na najhladnejših mestih, kot je Antarktika? Čas je, da se vrneš, ščurek. To je mravlja. Mravlje nimajo ušes ali pljuč. Slišijo preko vibracij in dihajo skozi majhne luknje v telesu. Mravlje so izjemno močne. Lahko nosijo predmete, ki so več kot 5 nič krat težji od njihove teže. V redu, to je dovolj. Zdaj lahko zapustim svoje zavetje. Dobil sem te, mala mravlja. To je muha. Muhe imajo velike oči, sestavljene iz tisočih majhnih leč, kar jim omogoča, da vidijo v več smerih hkrati. Stran od mene. Pridi sem. Popoln trenutek. Zanimivo dejstvo. Reakcija muh je mnogo hitrejša od človeške, zato se zdi, da se izognejo vsakemu zamahu. Green. Zeleno, rdeča, modro. To je gosenica. Vrnimo se nazaj. Končno sem zbral vse svoje igrače hroščev. Hej, Stefi, poglej to. Insectum. Daša, kaj si naredila? Ne spet. Ups. To je čebela. Čebela. To je bogomolka. Zanimivo. To je pikapolonica. To je pajek. Zdaj naj poskusim. Naj spremenim kanal. Ne, to hočem gledati. Ne, došel, vse žuželke so pobegnile. Moramo jih ustaviti, Eva. Okay. Ne čebele. Imam načrt BB. Poskusimo satovje.
Poglej, ju. Uspelo je, Alex, zdaj jih ujemimo. Gremo, Alex. Ja. Ja, ujeli smo vse čebele. Najlepša hvala, fantje, hvala, oh. Kaj? Odstrani to z mene. To je čebela. Drugi. 3. Pomagaj. Kaj se je zgodilo, Alex? Eva, tukaj nekje je bogomolka. Ne skrbi, Alex, jo bom našla. Morda je tukaj. Alex, vidim jo tam zgoraj. Ujela. Najlepša hvala. To je za Aleja. Kaj? Kaj se dogaja? Eva, pomagaj mi, Eva. Kaj? Kaj se tukaj dogaja? Eva, pomagaj mi. Moja kapa leti stran. Poglej, Seveda, ujel jo bom. še enkrat. Poglejmo, kdo je tam. V redu, to je pika polonica. Dajmo jo v kozarec. Končano. Lotimo se dela. Pajek. Pajki povsod. Eva, prosim pomagaj mi. Prosim pomagaj mi. Oh, moj bog. Ne skrbi, bom ti pomagala. Uf, je to vse? Ja, ne, ni. Še enega. Tako velik je. Da, res je. Končno smo zbrali vse žuželke. Doše, vrnimo vse žuželke v njihovo okolje. Oh, ne spet to. Pomagajte. Naj mi kdo pomaga, prosim. Hej, Štefi, poglej škatlo za igrače. Poglejva. Eva, Vav, kaj je to? Živjo, zdravo. Živjo, prijatelji. Tako je prisrčno. Kje smo? Ideja, izdelajva hišico za punčke. Ja, To bo popolna hišica za moj novi roza labubu. ne, to bo popolna hišica za moj modri labubu. Ne, moja je. Ne, za mojega labubu je. To je moja hiša.
Vav, zdaj imava 2 hiši. Eva, zelo mi je žal. Ne vem, kaj me je obslo. Otroci, zelo pomembno je, da delite s prijatelji. Ja, tudi meni je žal, Štefi. Spoštovati se moramo. Eva, potrebujem objem. Spet prijatelji. Spet prijatelji. Čas je, da pobarvam svojo hišo modro. Modra je moja najljubša barva. Labubu, teci. Čas je, da pobarvam svojo hišo roza. Poglej to. Obožujem roza barvo, vse moramo enakomerno porazdeliti, da bo videti lepo. Čudovito. Popolno. Uporabimo ta puhasti material za puhasto streho. Postavimo ta logotip na mojo roza hišo. Tukaj. Kako ti je všeč? Zdaj je moj čas, da uporabim puhasti material za mojo streho. Juhu, in še moder logotip. Poglej svojo modro hišo, ti je všeč? Čas je, da naše dvorišče naredimo prijetno in dodamo to roza ograjo. Tako kot to. Postavimo to roza garažo tukaj. To je moja garaža. Zdaj postavimo streho. In kaj je garaža brez avta? Pridi se sem. Tako cool avto. Naredimo DY trampolin za moj modri labubu. Najprej moramo narediti popoln krog. Zdaj moramo iztisniti srednji del. Zdaj obdelajmo tkanino. Zdaj moramo to prekriti s trakom. Zdaj to zlepimo skupaj. Zadnji kos. Poglej moj DY trampolin. Obožujem umetnost in obrt. Kaj pa 6? Vem, naredili bomo DY gugalnico z uporabo roza slam. Dodajmo malo lepila tukaj. Zdaj je čas, da okrasimo dnevno sobo v pritličju. Izdelajmo puhasto sedežno garnituro za mojega labubu. Čas je, da sestavimo sedežno garnituro. In tukaj bomo postavili roza preprogo. Poglej, kako je izpadlo. Klubska mizica poleg kavča in klavir za glasbene lekcije. Obožujem zvok klavirja. Stojalo, TV in svetilka. S plakati, uro in disko kroglo v sobi. Poglej, kako čudovita je moja dnevna soba. Res mi je všeč. Ampak kako? Tudi jaz bom dodala preprogo. In priboljšek za mojega malega labubuja. Otroci, ampak le malo. Preveč bi lahko škodovalo vašim čudovitim zobem. Kaj naj naredim v drugem nadstropju, fantje? Seveda, moramo zgraditi kuhinjo. Moj rožnati labubu je lačen. Dober tek, labubu. Štefi, poglej mojo kuhinjo.
Si lačen? Oh, moj labubu rad je. To je tako prisrčno. Hej, labubu, pazi na svoje manire. Sledi bontonu, to je zelo pomembno. Mislim, da so se kar dobro izšli. In dodajmo nekaj odej in blazin. Ti je všeč moja DY postelja, ki sem jo naredil. Ni slabo, ampak imam svojo posteljo. To je dober kraj. To nameravam postaviti v svojo sobo za zabavo. Odlična ideja. In to je za osvetlitev in čarobno vzdušje v moji spalnici. Izberimo ljubko obleko za mojega rožnatega labubuja. Čas je, da izberem eno izmed ljubkih oblek za mojega modrega labubuja. Zdaj je čas, da na dvorišče dodam rožnati ležalnik, da se moj labubu lahko spočije in sprosti. Moj labubu ima raje aktivne igre, kot je košarka. Pridi se pridružiti, prinesi svojega rožnatega labubuja, tako se zabavamo. Oh, Eva, to se sliši tako super. Skupno igranje in delo v ekipi naredi vse boljše. Prav imaš, Eva, deljenje in medsebojna pomoč je najboljše. Od zdaj naprej igrajmo in ustvarjajmo skupaj. Odlična ideja, strinjam se.